Saj veš, da greva spet v Bizjaku. Tovornjak? Ne, Borgward Izabela. Aleksandra Bizjaka Saša smo doslej spoznali kot lastnika starodobnega Mercedesovega avtobusa in tovornjaka. Ampak v garaži ima še nekaj manjših starodobnikov. Najljubši mu je zeleni Borgward Izabela. Tole je Borgward Izabela. Moj oče je star več kot 90 let in ko sem mu rekel, da grem Borgwarda vozit, ni vedel, kaj je to. No, lejte, ta Borgward Izabela je pri nas letnik 1954 in od tega leta je tudi ta avto pri nas doma. Oče ga je kupil od enega, kako bi rekel, duhovnika iz Bremna. Takrat, ko je oče ta avto pripeljal, kljub temu, da moj teta oziroma od mame sestra rekla, da je ona ta avto kupila, so očeta zaprli. Takrat je bilo v Cankarjevi ulici policija v Kranju, mi smo pa tudi v Cankarjevi ulici živeli in sem jaz vsak dan, ko mu je mama naštimala malce ali pa kosilo, eno tako železno aluminijasta kangaco sem nesel, da sem očetu izdal. Ta čas je oče med drugim vozil pisma in pakete iz Kranjske pošte na železniško postajo in vsak dan je lahko dvakrat zapustil zapor. 14 dni je trajalo to, potem so ga pa spustili. Oče je imel odličen okus za avtomobile, saj je Izabela takrat veljala za zelo sodobno vozilo. V tehnološko izjemno napredni tovarni v Bremnu so izdelovali več tipov vozil, med drugim tudi tovornjake. Ob limuzinah so proizvajali še kupeje in kabriolete ter karavane, a vse s po enimi vrati na vsakem boku. 1,5-litrski motor s 65 konjskimi močmi pri osnovnem in s 75 pri močnejših modelih ni bil zadnji krik tehnike, bil pa je zelo soliden in zanesljiv. Vse 4 obese so bile posamične in z vijačnimi vzmetmi. Zadaj je bila dvozglobna nihajna in ne toga prema, kar takrat ni bila pogosta rešitev. Leta, zanimivost, šalk je bil na volana, kar malo občutljiv. Jaz ga raj dvakrat, a ne skupljam. Ker mu to bolj paše, če je dvakrat. Izabela še vedno pelje dokaj živahno, predvsem pa udobno. Električna oprema je bila 6-voltna z vsega 9 varovalkami. Sistem zračenja in gretja so poimenovali klimatska naprava. Poleg tega so se odpirala vsa stranska okna. Ja, zanimivo pri tem avtu je to trikotno okence, ki se tako odpira, recimo, kakor to glavno stransko okno s pomikom, da gre dol. To je, mislim, da je bolj redek primer pri teh osebnih avtih. Tudi armaturna plošča je veljala za sodobno, takole pa se prevrne dvodelno naslonjalo prednje klopi. Ne boste verjeli, ta konzerva je gasilni aparat. Avto so obnovili pred več kot 3 desetletji in zaradi tega kaže sledi uporabe, toda to mu daje še večji čar. Konec koncev je v družini že 69 let. Tako pri očetu kot pri Sašu ta avto skoraj ni doživel dežja, snega pa sploh ne. Sašo bi Izabelo rad pred njeno 70-letnico vrnil v tovarniško stanje in s tem počastil spomin na očeta. Tudi če ostane takšna, kot je, ni nič narobe. Pa srečno, obema.